Dobro večer, spoštovane in spoštovani. V kakšnem stanju so naši zobje, je zelo pomembno. Stanje v ustni votlini, to žal prevečkrat pozabljamo, pomembno vpliva na zdravje in pa na počutje celega telesa. Kaj lahko storimo sami, katere napake pri negi zob največkrat naredimo in še veliko aktualnih vprašanj. Simon Bele, doktor dentalne medicine, dobro večer in dobrodošli. Lepo zdrav. Vi zanesljivo poznate odgovore in o tem bova danes malce razčlenila, kakšno je stanje in čemu. Pa začneva uvod. Sodobno zobozdravstvo. Kaj je to? Sodobno zobozdravstvo je veja medicine, ki se ne ukvarja samo z zdravljenjem bolezenskih stanj, poškodbenih stanj samo na zobovju, temveč z zdravljenjem bolezni celotne ustne votline. Hkrati pa sodobno zobozdravstvo mora biti pozorno na odnos med stanjem oziroma zdravjem ustne votline z zdravjem celotnega organizma. Kaj želim poudariti je to, da tudi zobozdravniki smo opravili zelo zahtevno medicinsko fakulteto, zelo so nam znani mehanizmi različnih sistemskih obolenj in mnoga obolenja v ustni votlini predstavljajo visoko tveganje za marsikatero tudi življenju ogrožujoče sistemsko stanje celotnega organizma, kot hkrati mnoga sistemska obolenja svoje prve znake lahko pokažejo prav v ustni votlini. Torej je zmotno prepričanje, da so v ustih samo zobje. Vsekakor je zmotno. Ne? Ustna votlina je organ. Ustna votlina je organ, brez katerega ne moremo živeti. Tako kot ne moremo živeti brez pljuč, brez srca, brez možganov in tako dalje. Ne? Ustno votlino lahko razdelimo na štiri področja, če želite. Ne? Prvo področje je biološko področje. To je naša kost. Ne? To je predstavljen v bistvu neka osnova, ki drži naše zobe v ustih. Drugo področje je biomehansko. To področje so dejansko naši zobje, pa tudi pri zobeh ni pomembno samo tisto, kar mi vidimo, ko se nekdo recimo nasmeje. Ne? Mi vidimo samo del zoba, to je zobna krona. Enako oziroma še bolj pomembna je zobna korenina. Tretje področje je funkcijsko. To je zelo zapleteno področje, veliko krat in prepogosto pomaknjeno na stranski tir, sestavljeno iz obeh čeljustnih sklepov, našega zobovja, vseh ligamentov in mišic okoli čeljustnih sklepov in pa nazadnje pa tu še estetsko področje, ki pa seveda tukaj pa ne rabimo kaj posebej razglada, kaj pomeni estetika. Ne? No, vsako posamezno področje bova nekako šla skozi. Malo bolj podrobno boste razložili, zakaj gre. Preden pa se tega lotiva, pa ko sem vas sedaj poslušal, mi je prišlo na misel vprašanje, ali lahko drži trditev, da je ustna votlina organ, ki je veliko bolj pomemben, nekaj ste že nakazali, kot se na primer ljudje zavedamo. Vemo, ne, da recimo pljuča so pomembna, srce je pomembno, ampak ustna votlina je tudi zelo, zelo ključnega pomena. Vsekakor, ne, tudi ustna votlina je na nek način začetek našega prebavnega trakta, ne, največji vstop v naše telo. Ne. Če ustno votlino zanemarimo, se nam to kasneje v življenju lahko na marsikaterem drugem sistemu pač pozna v zelo negativnem smislu. Ne. Problem pri zavesti o pomenu ustnega zdravja je tudi to, da je ustna votlina imunsko zelo močno okolje. Ne. Zelo dobro naš sistem prenaša zobno glinobo, paradontalno bolezen, mrtve zobe, granolome. Ne. 80% vseh teh obolenj v ustni votlini poteka brez simptomov. In mislim, da je tukaj en ključen podatek, zakaj tudi ljudje ne posvečamo takšne pozornosti stanju ustne votline, kot jo v resnici.
Uvodoma sem dejal, da aktualna vprašanja, vi poznate vse odgovore z vaših bogatih izkušenj. Katere napake pri negi zob, če so tako malo praktična za uvod, najpogosteje ljudje delajo? No, najpogostejša napaka je ta, da nekateri si zob ne čistijo. Ne? Mm-hmm. Nekateri si čistijo zobe premalo, nekateri si čistijo zobe napačno. Ne? Je pa sama higiena zob v prvi vrsti odgovornost posameznika. Ne? Seveda je pa tudi odgovornost stroke, da na to način njega, na pravilen način njega pravilno vsakega pacienta posebej vodimo. Ne? Nekomu ustreza tak način ščetkanja, drugemu spet drugačen. In tukaj je pa naša naloga, da takšnega pacienta pravilno vodimo skozi ta postopek, zlasti na navezavo na to prvo področje, v katerega sem omenil, se pravi biološko področje, ne, katerega področje je največji sogražnik parodontalna bolezen ali parodontoza. To je recimo nekak bolj pogost izraz v širši javnosti. Ne. Tukaj gre za obolenje obzobnih tkiv in če tukaj posameznik ne prevzame del te odgovornosti za pravilno in natančno ustno higieno, lahko mi naredimo čudeže, zadeve ne bomo ustrezno sanirali. Torej, če kar nadaljujeva biološko področje, ena od štirih zelo pomembnih v ustni votlini, vi kot strokovnjaki, kot bi rekel, zobozdravnik, specialist, lahko veliko napravite, ampak omenili ste pa zelo pomembno, če pa ni sodelovanja pacienta in da ne sledi vašim priporočilom, pa nas imamo problem. Ja, potem je to Sizifovo delo. Ne? Mi že skotalimo kamen na vrh gor, pa na drug stran je pa pač dolina. Ne? Pri kjerenkoli zdravljenju, ne samo pri zdravljenju parodontalne bolezni, pač mora ta sinergija med zobozdravnikom in pacientom biti oboje stranska. Ne? To je en ključen moment pri zdravljenju parodontalne bolezni, je pač ustrezna higiena. Ne? Drug ključen faktor, tukaj bi rad izpostavil tudi pomen kadra ustnega higienika. To je kadar, ki se res izključno ukvarja z čiščenjem zobnih oblog, z motivacijo naših pacientov. Jaz pravim, da so ustni higieniki naša desna roka. Ne? Uh-huh. In se pravi, vsi trije skupaj, pacient, ustni higienik in zobozdravnik, lahko na ta način to bolezen premagamo. Ne moremo jo pozdraviti, to bi rad poudaril, lahko jo samo pač ustavimo in pa upočasnimo in nadzorujemo. Če še malce ustaneva na tem prvem področju biološko, torej dlesen, kosti, kaj je tukaj še pomembno? V bistvu parodontalna bolezen, se pravi bolezen tega biološkega področja, je dejansko bolezen celotnega telesa. To, kar sem prej že uvodoma omenil. Ne. To je bolezen, ki ima izrazit negativen vpliv na sistemsko zdravje. Bolniki s parodontalno boleznijo imajo 3-5-krat večjo možnost za možgansko kap, za srčni infarkt, za demenco v starejši dobi življenja, za nekatera rakava obolenja, tudi nosečnice s parodontalno boleznijo imajo večjo možnost, da bodo prezgodaj rodila otroka in tudi, da bo otrok imel nizko poporodno težo. Ne, skratka, kle, zelo podoben izraz je kot dosti, kad rečemo holesterol, ne, tihi ubijalec, isto je parodontalna bolezen, ne, to se kopiči iz leti in leti. Ne. Tudi, ko rečemo nekoga, je kap, ni ga kar naenkrat kap. Ne. Leta in leta se je nalagalo maščevje na žil in pač pride do točke preloma in se žila zapre. Ne. Podobno je pač pri parodontalni bolezni. In ko se simptomi pojavijo, je takrat v bistvu že zelo pozno. Ne. Dejali ste zanimivo istočnico uvodoma, ne? Da ko se dogajajo spremembe v ustni votlini, praktično ne boli. Ne? Človek tega ne zazna. Zdaj ste pa omenili, ko se pojavijo prvi simptomi. Kako lahko recimo posameznik zazna, da se sooča s problemom parodontalne bolezni? No, prvi znak je krvavitev dlesni. Ne? Uh-huh. Zmotna je izjava, sej dlesni, če
tu pa tam zakrvijo, da je to v redu. Ne? Ni v redu. Ne? Ta krvavitev ne povzroča bolečin, ne? Ampak recimo za primerjavo, če bi vam vsak dan pri kosilu prst zakrvavel, ne? Bi bili siguren bolj zaskrbljeni, kot pa zdaj, ki vam zakrvavi dlese. Ne? In to je ravno tista imunost, imunsko okolje ustne votline, ki te stvari drži nekako pod kontrolo. Dostikrat se pa zgodi, ko prije do nekega sistemskega obolenja, tudi če je sam nek navaden prehlad, ne, ko se imunski sistem usmeri v ta prehlad, takrat se pa recimo težave na zobeh in dlesnih nekako bolj izpostavijo. Ne. Pa ponavadi ljudje rečejo, me je napihalo. Ne. Ampak to ni vzrok, nikoli ni vzrok za težave v ustih vreme. No, to je zelo dobra stočnica, ne, da vreme ni vzrok ne. Za težave v ustni votlini. In če sem pravilno razumel, popolne ozdravitve parodontoze? Ne, zato ker parodontalna bolezen, sem prepričan, da ljudje že zelo dobro to bolezen poznajo, pa vendar samo nekaj osnov, gre za bakterijsko okužbo, ki v bistvu topi dlesen in topi kost. Ne? In kar smo kosti izgubili, je pač ne bomo več dobili nazaj. Ne? Zato je cilj, da zadeve ustavimo. To je najboljši možen rezultat. Smo pa tudi zelo zadovoljni zlasti pri kakšnih agresivnejših oblikah, da zadevo upočasnimo. Je pa res, ne, da z razvojem dentalne medicine in tudi kolegi, s katerimi vi delate, imate tukaj kar dobre rezultate. Ne? V bistvu imate pristope, ki so zelo inovativni. Ja, to je tisto, kar pravim, da mora sodobno zobozdravstvo razmišljati tudi kot zdravstvo. Ne? Se pravi, beseda zdravnik v besedni zvezi zobozdravnik. Ne? Zelo se trudimo s kolegi, s katerimi sodelujemo. Za primer, recimo, smo pač našli diagnostični laboratorij v Berlinu, kjer tudi vzorce krvi naših pacientov pošiljamo in na teh vzorcih oni delajo določene preiskave, kjer se pač te zadeve potem lahko raziščejo, kakšne dejavnike tveganja je stanje v ustnih votlinih z ozirom na sistemsko zdravje. Ne. To je recimo en tak drugačen pristop, tak sodobnejši pristop. No. Ja. Poleg te, vsej tehnologija gre tako in tako naprej, ampak treba je pa tudi miselnost na zobozdravniku pač malo spremeniti in vso to znanje, ki ga imamo tudi z področja medicine, prenesti v naše ordinacije. Nek holističen pristop. Ne holističen, no, prav medicinski, no, tako bom rekel. Ne. Vse, kar gre okoli medicine, je vse kot neka dobra podpora. Ne. To sploh ni dvoma, vendar vseeno pa se moramo držati pa nekih znanstvenih, dokazanih normativov in protokolov. Ne. Preden se dotakneva drugega področja ustne votline biomehanskega, pa morda eno bolj pogostih vprašanj, ki jih zasledimo lahko v vsakdanjem pogovoru. In to je, zakaj so moji zobje malo bolj rumeni, kot pa to naprimer pri kolegici ali kolegu ali drugim, katerih to opazim? Nekaj je, kar mati narava da. Ne, nekaj je to, nekaj pa spet tudi povezano z samim načinom življenja. Ne. Značilno je, da pač nekdo, ki uživa veliko kave, če je kadilec, ima nekako bolj temne zobe, ne, ali pa je ljubitelj temnega črnega vina in tako naprej. Pa seveda spet za tisto skrbjo, ki smo prej govorila, skrbjo za ustno higieno. Ne. Drugo področje je biomehansko, kot ste ga poimenovali. Na malo razložite, da bo laikom razumljivo, kaj ste s tem mislili. Glavna anatomska struktura tega področja so v naši zobje. Ne? In tako, kot sem prej omenil, ni zob sem tist, kar mi vidimo. Ne? Zob je sestavljen iz zobne krone in pa iz zobne korenine, ki je usidrana v našo kost, ki je pač mi ne vidimo. Ne? Zobna krona je v bistvu podvržena enem najpogostejših boleznih našega telesa, to je zobni karies. Ne? Se pravi, če spet ne skrbimo za ustno higieno, so bakterije, ki so tako in tako pač prisotne v ustih. Te ostanke hrane izkoristijo za svojo hrano in pri tem sproščajo škodljive toksine, ustvarjajo kislo področje v usti in potem posledično se začne
sklenina raztapljati, nastane tista prva mehna lukenca. Ne? In to je začetek konca zoba, če se pač zadeva pravočasno ne odkrije in sanira. Te, kot ste jih imenovali, majhne luknjice, se nekako zdravi z plombami. Imam prav ali? Imate prav, ja. Ne? Se pravi, gre za čisto mehansko zdravljenje, kjer enostavno zobno gnilobo odstranimo. Tukaj je zelo pomembno, da to naredimo natančno. Jaz sam in pa vsi moji kolegi, ki delamo skupaj, uporabljamo mikroskop, se pravi, da imamo vsaj 15-krat večjo povečavo, da se te zadeve res natančno očistijo in potem tudi natančno zaplombirajo, se pravi, da obnovimo prvotno substanco zoba, tako z vidika funkcije, kot tudi z vidika estetike. Ne? Zobozdravstvo napreduje, jasno. To je nedvomno. In seveda, ko pač pacient pride k vam, se sooči tudi z vprašanjem, vpraša vas kot strokovnjaka, kakšno plombo. Sivo plombo, drugačno plombo, amalgam, skratka, na spletu je variant malo morje. Ja. Kaj je zdaj prav? Ja. Mene nič ne sprašuje amalgamsko ali belo, ker vedo, da delamo samo bele zalivke. Ne? Zdaj, amalgam je, to je tista siva plomba. Ne? Se pravi, amalgam buri duhove tudi med stroko že praktično od samega začetka. Vzrok za to je pa v sami sestavi amalgama. Ne? Amalgam je sicer zlitina večjih kovin, vendar slaba polovica amalgama je sestavljena iz živega srebra. Ne? Živo srebro je strupeno, to je tisti problem v samem amalgamu. Ko sem tudi malo gledal v zgodovino amalgama nazaj, sem videl, da do množične uporabe amalgama je že prišlo tam okoli leta 1830 v zahodnih državah. Ne? In takrat je društvo ameriških dentalnih kirurgov amalgam označilo kot neprimernega. Ravno zaradi teh morebitnih toksičnih učinkov živega srebra. Ne. To je potem trajalo nekak 30 let, ko je prišlo do ponovnega glasovanja, kjer je za par glasov bil pa amalgam odobren. Ne. Takrat to še nekak razumemo, zato ker takrat ni bilo kompatibilnega materiala v primerjavi z amalgamom, kar se tiče njegovih mehanskih lastnosti, se pravi trdnosti. Ker prve bele zalivke, kompozitne zalivke, ki so prišle pač v uporabo, so se zelo hitro obrabile, če se izrazim po domače. Ne? Danes so pa ti beli materiali, kompozitni materiali, mehansko toliko napredovali, da dejansko ni več razloga, zakaj bi se nekdo odločil za amalgamsko plombo in ne za belo. Ravno nasprotno, še v bistvu svetujem vsem, ki imate amalgamske plombe, da si jih pač počasi odstranite, da si jih odstranite na varen način, da to živo srebro ne prehaja dodatno v vaše telo, ker amalgam ni samo nevaren z vidika živega srebra, on se tudi krči, se širi, povzroča špranje, povzroča poke na zobeh, je tudi neestetski v končni fazi in pa bistveno več zdrave substance je potrebno odstraniti za izdelavo amalgamske plombe, kot pa za izdelavo bele kompozitne plombe. Simon Bele, doktor dentalne medicine, v tem delu pogovora ste nekajkrat poudarili, kako pomembna je skrb za ustno higieno. Verjamem, da bova to še omenjala v pogovoru, pa vendar, kolikokrat na dan je z vašega strokovnega pogleda priporočljivo si umivati zube? Jaz bom tako rekel, 3 minute na dan. Ne? Recimo zjutraj načeloma noben ima težav z umivanjem zob, že zaradi boljšega svežega občutka v ustni votlini. Ne? Ampak ključen moment, boljši namen za na tisto res natančno čiščenje pa je zvečer, preden gremo spat. Ne? Namreč bakterije ne gredo spat, tako kot gremo mi in če jim pač pustimo hrano za njih, bodo one čez noč lepo delale škodo. Ne? Vendar kle pri higieni je res ključna, tudi bova še verjetno malo kasneje govorila o raznih pripomočkih in v smislu zobnih past in tako dalje, ampak bolj je pomemben ta mehanski učinek, da mi odstranimo
te mehke zobne obloge iz naših zob, iz naših dlesni, zlasti pa iz medzobnih prostorov. Zobna ščetka enostavno ni dovolj. Uporaba zobne nitke, uporaba medzobne krtačke, brez tega ne moremo temeljito očistiti naših zob. Pri tretjem področju sva ustni votlini. Zdaj spoznavamo, kaj pravzaprav sploh pomeni ustna votlina. Funkcijski del. V praksi je to, vam je to jasno, ampak fino bi bilo, da tudi ljudje dobimo eno predstavo funkcijski. Zakaj imamo zobe v glavnem? Da z njimi grizemo, da z njimi kvalitetno prežvečimo hrano. In to je to področje. Ne? Se pravi, kako se zgornji zobje stikajo z spodnjimi. Ne? Na začetku sem omenil, da je to področje zelo, zelo zapleteno. In res je. Ne? To je konstantno, še vedno s kolegi študiramo to področje in vedno odkrivamo neke novosti, ker lahko samo en minimalna napaka v grizu en kup težav potegne za sabo. Ne? In klej je pa predvsem tehnologija v sodobnem zobozdravstvu nam zelo v pomoč, se pravi digitalizacija zobozdravstva, ne? Kjer lahko dejansko poskeniramo situacijo zob, analiziramo griz, ugotavljamo, kje so kakšni stiki, ki so prehitri, kje kakšen zob ni v stiku, kajti če zob ni v stiku, pomeni, da ni v funkciji, in so posledično ostali zobje bolj obremenjeni. Ne? Čez 10 let pride do težav s čeljustnim sklepom, recimo, če griz ni usklajen za zgorno in spodnjo čeljust. Tako da to področje je res zelo, zelo zanimivo. Samo v tem področju bi lahko debatirala eno uro, ne? Ampak sem toliko za predstavo, da kako je tudi pomembno vsak zob v bistvu nadomestiti. Ne? Tudi če samo enega zgubimo, se ravnotežje v funkciji poruši. Večkrat izražena dilema je, pa bom dal primerjavo, ki ni primerljiva, ampak da bodo gledalci in gledalke razumeli in tudi vi boste potem lahko bolj plastično odgovorili. Ko prideš v frizerju, ponavadi je prvo vprašanje frizerke, bova kaj skrajšala. Frizerji prav uživajo v tem, da ti malo skrajšajo lase. Nekoč je veljalo, da zobozdravniki ste v narekovaju rečeno uživali, če ste izpulili zob. Verjetno je pa zdaj doktrina drugačna, ali se motim? Jaz sicer nimam izkušen z frizeri, morda take, ki vi, ki je moja pokojna babica, moja mami in moja sestra so vse frizerke, tako da sem v to vse mogoče drugačen pristop doma. Ja, dilema, ne? Ali pač zob za vsako ceno ohraniti ali ga pač odstraniti. To verjetno ste tukaj predvsem mislil na te mrtve zobe. Ne? Tako je. Tukaj se tudi doktrina, bom rekel, ne strinja vedno. Ne? Imamo pač nek skrajni pristop je, da pač vse mrtve zobe se odstrani. Drug skrajni pristop je, da se pač vse mrtve zobe ali ohrani, ponovno zdravi, se pravi za vsako ceno. Ne? Ti pravi odgovor je pa ponovadi nekje v sredini. Ne? In tukaj moramo spet razmišljati po medicinsko. Ne? Če je pač nek pacijent, bom rekel, tudi sistemsko v slabem stanju, to so zlasti, bom rekel, kakšni onkološki bolniki, tukaj je dilema, mislim, tukaj ni dileme, ne? Tukaj je zadeva jasna, raje se pač ti mrtvi odstranijo, da vsa ta potencialna žarišča pač iz ustne votline eliminiramo. Če pa vidimo, da je zob še vedno, z izjemo tega, da je odmrl, da ima še vedno dovolj zobne krone, da bomo mi lahko tudi po zdravljenju korenine ta zob oskrbeli na način, da bo služil funkcije, da bomo na njega lahko grizli, je pa vsekakor zdravljenje na mestu. Hkrati pa ob vsej tej novejši tehnologiji, se pravi uporaba mikroskopa, strojno širjenje kanalov, tudi uporaba materialov. Ne? Tle pri koreninskem zdravljenju pa moram reči, da ni bilo nekega velikega napredka pri formaciji nekih novih materialov, tako da smo tudi s kolegi, s katerimi delamo, smo v bistvu skupaj razvili eno polnilo, ki ga ustavimo pač v koreninski kanal, ki hkrati deluje tudi ves čas kot zdravilo. Se pravi, privablja osteoblaste, to so celice, ki tvorijo kost,
da pač zapolnijo tisto škodo na kosti, ki jo je mrtuzol povzročil. Tako da ja, ne, če ima to nek smisel, da mi vidimo dolgoročno prognozo za zdravljen mrtev zob, seveda lahko ta zob ohranimo in bo z malce sreče še zelo, zelo dolgo služil. Če greva naprej in se dotaknemo vprašanja, zob je potrebno odstraniti. Ugotovite, da pač ni smiselno zaradi vseh strokovnih objektivnih razlogov, zob se odstrani, počasi se v ustni votlini, pač tam, kjer je bil zob, lepo vse zaceli, ampak nastane pa medprostor. Ja. Kaj potem? Prej sem pri funkciji omenil, da je vsak zob potrebno nadomestiti. Ja. Če že enega zgubimo, se ravnotežje poruši. Za izjemo modrostnih zob. Ne? Za modrostni zob jih nikoli ne nadomeščamo. Ne? Če smo recimo že sprejeli odločitev, da bomo zob odstranili, se načrtovanje o nadomestitvi tega zoba začne že z samo ekstrakcijo zoba. Ne? Danes so drugačni protokoli odstranjevanja zoba. Ne? Mi in kolegi, ki delamo skupaj vsakmu pacijentu, pred samim posegom odstranitve zoba odozamemo nekaj krvi, in iz te krvi izločimo rastne faktorje, ki jih potem ustavimo v rano, kjer smo zob izpulili. Ne? In na ta način prvo kot prvo ohranimo večji volumen preostale kosti, ki bo ostala pač po odstranitvi. In na ta način že vnaprej pripravimo bolj ugodno okolje za morebitno rešitev. Zdaj, ali bo ta rešitev implantat, ali bo ta rešitev mustiček, pa seveda je odvisno od posameznika do posameznika. Ne? Ampak načrtovanje se začne že z ekstrakcijo. Ali morda problem funkcionalnega sistema ustne votline, da je kaj narobe, lahko to človek opazi sam ali to ugotovite vi, ko pa če jaz pridem k vam na pregled in vi strokovno pogledate, kakšnem stanju je moja ustna votlina? Oboje. Ne, lahko to poteka povsem asimptomatsko in takrat je tudi na nek način takšnim pacijentom težko to predstaviti, dokler se neko zaupanje ne vzpostavi. Simptomi, ki pa se lahko razvijajo zaradi tega, so pa prvo vidni, da so ostali zobje enostavno bolj obrabljeni, posledično s časoma postanejo tudi bolj občutljivi na temperaturne spremembe, bolečine v čeljustnih sklepih, pogosti glavoboli. Ne, to so pa simptomi, ki jih sicer zelo pogosto potem spet ljudje ne pripisujejo stanju na zobeh oziroma v ustni votlini, ampak ravno iz tukaj izvirajo ti simptomi. Ne. Kaj je razlog, če recimo popijamo toplo pijačo ali mrzlo in začutimo, da nas zaskeli v zobeh in smo malo nejevoljni? Ja, razlog je lahko obraba sklenine, razlog je lahko nekje nek začeten karies, razlog je lahko parodontalna bolezen, ker se pač tudi dlesen umakne in se razgalijo zobni vratovi, mi rečemo. Ne, in ta področja zoba so bolj občutljiva na temperaturne spremembe. Je pa tudi res, da smo ljudje različni. Ne. Nekateri imamo bolj občutljive zobe, drugi manj. Tako da tukaj ležijo razlogi. Ampak te našteti razlogi verjetno človeku dajo misliti, da bi bilo dobro obiskati zobozdravnika. Ja, prav bi bilo tako. Ja, ne, prav bi bilo tako. Ja. Če greva zdaj malo nazaj spet na področje ustne higiene. 50 minut nazaj ste dobro nakazali, da bova o tem rekla še kakšno, tako da sva poskušala biti čim bolj praktična, življenjska, da bodo naši gledalci, ki so tokrat z nama in to spremljajo, razumeli. Kakšna zobna ščetka, doktor Simon, bile trde ščetine, mehke, velike, kratke? Tega je ogromno. Ja. Kaj pravite vi? Vedno eni niste na svet dan svojim pacijentom. Kupite si tako zobno ščetko, za katero mislite, da vam ustreza. Ne? Sicer sem priporočam neko srednjo trdoto, ne pretrdo, absolutno ne premehko.
pacijentom, ki so imajo mogoče nekatere motorične disfunkcije ali pa starejšim pacijentom, zelo svetujem tudi električno zobno ščetko, ne, ker pač neki dela opravi na mesto na samih. Bolje pa pomembna ne zobna ščetka kot sama, temveč sama tehnika ščetkanja. Ne. Se pravi, da se zobno ščetko postavi pod kotom 45 stopinj, da se vsako plosko zoba saj 10-krat ščetka, da vedno ščetkamo od dlesni proti zobu ali pa, če hočete, od rdečega proti belemu. Se pravi, v spodnji čeljusti, da gre ščetka navzgor, v zgornji, da gre ščetka navzdol. Ne. Predvsem je pa ključna uporaba zobne nitke in pa medzobne krtačke, ker nobena zobna ščetka teh prostorov med zobmi ne doseže. Zobnih past je na polici v trgovini malo morje. Ja. Katera je zdaj dobra, katera ni, vi boste rekel tako. Ja. Drug proizvajalec bo rekel tako. Trgovka mi bo svetovala tako, ker je v akciji, to vzemte, ker je super. Ja. Kaj pravi stroka? Zobna pasta od vseh teh pripomočkov, ki sva se zdaj pogovarjala, še najmanj pomembna. Ne? Važna je mehanska odstranitev oblog. Ne? In zobna pasta je sam nek pripomoček, da vsi ti ostali primočki nekako lažje drsijo po zobnih površinah, da imamo mi malo tudi občutek neke svežine v ustih. Ne? Jaz svetujem pač, lejte, uporabljajte zobno pasto, s katero se vi dobro počute. Ne? Sem pristaš uporabe nekih past, ki so narejene na naravnih osnovah, to definitivno. Sicer pa tako, kot sem rekel, ne, važna je pač mehanska odstranitev oblog, razen v primerih, nekdo, ki ima res občutljive zobe, potem je na mestu pasta za občutljive zobe, recimo, ali pa ljudje s parodontalno boleznjo, da pač uporabljajo določene paste, ki vsebujejo sestavine, ki pomagajo krepitvi dlesni in tako naprej, ampak ključno je pač res to mehansko odstranjevanje oblog. Koliko ta način življenja, ki je zelo hiter v današnjem času, stres in vse, kar sodi zraven, recimo, vpliva na stanje v naši ustni votlini. Če rečemo, da je nekdo povprečno res skrbi za svojo ustno votlino. Ja, sigurno vpliva zelo, ne samo na stanje ustne votline, ampak na stanje celotnega organizma. Ne. Življenje danes je res hitro. Ne. In prideš zvečer domov, ne, res imaš že vsega vrh glave, ne. Ni tako enostavno prijeti še nitko, pa si še 3 minute recimo vzeti za to. No. Ampak to, kar hočem poudariti in kar je tudi namen današnjega pogovora, da si pa le vzemite ta čas za vas, ne. Tako, kot sem rekel, v prvi vrsti je odgovornost na nas samih. Ne. Če bomo mi pač naredili nekaj za sebe, se nam bo to dolgoročno sigurno obrestovalo. Ne. Ravno nedolgo nazaj sem enega gospoda, mladega gospoda, ki mi je zaupal, da je imel zelo travmatično izkušnjo pri zobozdravniku v mladih letih, ne, in je kot otrok že takrat sprejel odločitev, da bo skrbel za svoje zobe maksimalno, ker si nikoli več noče doživ tega stresa. Ne. In je po 15 letih zbral pogum, da je prišel na pregled. Običajno si misliš, ne, če nekoga ni bilo 15 let pri zobozdravniku, da bo marsikaj za postoriti, no, ampak ta gospod je imel vse BP. Ne. Imel je zdrave dlesni, imel je zdrave zobe in sem prepričan, da jih bo obdržal do konca življenja. Zato, ker je sam največ naredil za to. Torej, v bistvu je bil odgovoren do svojih zob, če tako rečeva. Zbral je pogum, ste rekli, in po 15 letih je prišel k zobozdravniku. Kje je vzrok, da imajo ljudje še dan danes ta strah pred bolečino in z neko neravno prijetnim občutkom pridejo k zobozdravniku? Ja, prej ste dal primerjavo z obiskom pri frizerju. Ne. Siguran je obisk pri zobozdravniku v primerjavi s tem veliko bolj stresen, ne. Kar je razumljivo. Ne. Po mojih izkušnjah, pridejo k meni pač pacijenti, ki imajo res izrazit strah. Sej vsak mu je malce neprijetno, sej to je dejstvo. Ne. Običajno je to res neka travmatična izkušnja v otroštvu. Ne.
Pa ne, da sem kritičen do zobozdravstva pred tokimi leti, takrat so bile pač razmere drugačne. Bili so drugačni pristopi, bili so drugačne tehnologije in tako naprej. Ne. 50 let od danes bo verjetno pa to, kar zdaj mi počnemo, zastarelo. Ampak le, jaz vidim pač en problem in zelo dolgo časa potem ti ljudje potrebujejo, da se vzpostavi zaupanje med nami, ker danes pa obisk pri zobozdravniku res ni tako streseno. Bolečine, tudi če so pač minimalne, zlasti pri večjih posegih, ne, ko je potrebno neko tudi mogoče malo daljše okrevanje, ampak danes obisk pri zobozdravniku ne sme biti neprijeten. Četrto področje pa sploh ni zanemrljivo, to je pa estetsko. Ne? Fino je, če se lepo zgleda, ja. Če malo karikiram in podomačim. Ne poznam človeka na tem planetu, ki si naj bi želel imeti lep nasmeh. Ne? Je pa res, da estetika je tista zadnja stopnja, bom rekel, našega zdravljenja. Ne? Moramo izpolniti vse pogoje prej. Ne? Moramo imeti zdrave dlesni. Ne smemo imeti vnetnih žarišč v ustih. Ne? Karijes mora biti saniran. Ne sme biti amalgama, ne, po naši oceni. In takrat se pač lahko mi pogovarjamo o tudi nekih estetskih preobrazbah. Ne? Zdaj, ali so te estetske preobrazbe bolj konzervativne narave, naprimer morda sem s kakšnim beljenjem, ali pa bolj, bom rekel, protetične, z raznimi luskami. Ne? In tle je šla tudi zadeva v smislu tehnologije res zelo naprej, s to digitalizacijo z brezkovinskimi materiali, ne? Se pravi, cirkonskimi materiali, ker tudi sodobno zdravstvo stremi k temu, da kovine več ne dajemo v usta. Ne? In tudi snemne rešitve, se pravi proteze, to so tisti protetični nadomestki, ki jih ljudje snemajo, so danes tudi lahko že brez kovine. Ne? Predvsem v tej smeri gre ta sodobna estetska rehabilitacija. Če še trenutek ali dva pri estetski rehabilitaciji, beljenje zob, tukaj so mnenja različna. Postavljajo se neke dileme, kako jim vi odgovarjate? Beljenje je danes povsem varen način neke osvežitve nasmeha, če želite, ne? Ker ta belila so danes varna. So sicer neki kratkotrajni, bom rekel, stranski učinki v smislu, da so zobje nek kratek čas bolj občutljivi. Tudi koncentracije teh belil so različne, od nižjih do višjih. In tudi sam način beljenja je različen. Ne? To beljenje lahko izvedemo v ordinaciji, se pravi pod nadzorom zobozdravnika. Takrat ponavadi uporabljamo malo večje koncentracije teh belil. Bolj pogosta je beljenje od doma, ker pač vsakmu posamezniku izdelamo belilno opornico, kamor potem sami ljudje pač ustavijo belilo in nosijo belilo čez noč, ali kombinacija enega ali drugega. Ne? Vsekakor pa odsvetujem, da ta poseg izvedejo ljudje na lastno pest z raznimi preparati, ki so danes na internetu, ki niso preverjeni, ki niso strokovno odobreni. Vedno naj nad tem postopkom bdi strokovnjak. Koliko o stanju zob lahko vpliva, sigurno vpliva, način prehranjevanja? Z vsem, kar sva prej omenila, ne? Se pravi, če smo skrbni, kar se tiče higiene, če smo skrbni, kar se tiče rednih obiskov pri zobozdravniku, sama prehrana niti ne bi smela imeti takšnega vpliva. Res pa je, da bolj, ko je hrana ali pijača, bova rekla, kisla, in če tisti pogoji odprej niso izpolnjeni, bo tudi nekako okolje v ustni votline kislo, bo nizek pH. Ne? To pa pač za naše zobe ni v redu. Ne? Sladke pijače? Raje neko, ja. Ne? Če pa že, dajmo še pol kakšen kozarc vode spit, ne? Da neutraliziramo to kislost. Včasih slišimo tako v bolj internih pogovorih, ker pač kakšne bolj zelo osebne stvari si ljudje kar tako počez težko zaupajo. Ne?
da kdo reče, zjutraj sem si umil zobe, vse sem naredil tako, kot mora biti, ampak imam še vedno nek slab občutek, da imam slab zadah v ustni votlini. Kaj je to lahko razlog? Večina vzrokov za slab zadah izvira iz ustne votline, lahko sicer tudi nižje v prebavnem traktu. Zdaj, če nekdo pač misli, da si je dobro ščistil zobe, to še ne pomeni, da je nujno, da je tako. Ne. Ponavadi so kle neka skrita žarišča, zelo je povezano to s parodontalno boleznijo, no. Tako da vsakmu pač s to težavo vsekakor svetujem enatančno oceno stanja dlesni, ker ponavadi te raziskave, ko ocenjujemo stanje obzobnih tkiv, ljudi zelo presenetijo. No? In to je spet v povezavi s tistim, kar sva se prej pogovarja. Imunost ustne votline. Ne? 80% teh stvari poteka asimptomatsko. Ne? In kle sigura nekje še mora biti nek vzrok, če je to še vedno prisotno. Ne? Simon Bele, doktor dentalne medicine, kateri so v tem trenutku največji izzivi, s katerimi se vi kot zobozdravnik, strokovnjak ukvarjate. Tukaj mislim, kaj je zdaj za vašo stroko, bi rekel, nek največji izziv? Ja, predvsem ta preklop v miselnosti, ne, v navezi z medicino. Ne, vsakodnevno pač prebiramo članke iz znanstveno priznanih revij, ki objavljajo različne preiskave v povezavi določenih sistemskih obolenj z boleznimi zob oziroma obzobnih tkiv. Ne. Ena zadnjih recimo raziskav je tudi velik vpliv nivoja holesterola v krvi ali pa nivo vitamina D, zlasti recimo v kirurških posegih, kjer se načrtuje rehabilitacija nadomestitve manjkajočih zob z zobnimi implantati. Ne. Te raziskave zdaj nakazuje, da v primeru pomankanja recimo vitamina D ali pa visokega nivoja holesterola, da je možnost te integracije zobnega vsadka v kost nižja, kot pa če bi bile koncentracije vitamina D in pa holesterola urejena. Ne. Tako da tudi zdaj te protokole počas študiramo in prenašamo v naše ordinacije, da tudi izvajamo krvne teste pred tovrstnimi posegi, ne, da, tako kot sem rekel, da nekako tudi bolj medicinsko pristopimo k tem rešitvam. To je na nek način izziv, v katerem v bistvu tudi zelo uživamo, no, ker na ta način tudi sam kot strokovnjak lahko rasteš in se razvijaš. Tako da ja, to je to. Kaj pa pogled za naprej, mogoče 5-10 let naprej? Katero smer bo šlo sodobno zobozdravstvo, o katerem danes govoriva? Jaz mislim, da zob izapovedk še ne bo, no, kakor je bilo nekaj časa govora. Ne. Rad bi, da ga pač gre oboje stransko, ne? Zaprav, dajmo dvigant pomen ustnega zdravja. Ne? To je res vrednota, ki si zasluži več pozornosti strani vsakega posebej. Ne? In posledično bomo tudi zobozdravniki na nek način tudi razbremenjeni, bomo imeli več časa za tiste paciente, ki nas bodo potrebovali. Sistem bo tudi bolj razbremenjen, če želite. Ne? Tudi na financah se bo to v končni fazi pokazalo. Ne? Zobozdravstvo ni poceni, ne? To vsi vemo. Tako da tle bi jaz nekako svoje želje izpostavil, no? da gre v tej smeri. No? Ja. Na te želje, ki ste jih izpostavili iz prakse, ocenjujete, da je naša družba, govorim za Slovenijo, zrela za te izzive, da bi se temu posvetili bolj? Ugotavljate, da premalo? Upam, da ne. Definitivno premalo. Ne. Definitivno premalo. Ampak tle smo pa tudi spet mi odgovorni. Ne. Tu pa je odgovornost stroke, da pač ozavešča, ne, okolico, ne, in podajate informacije ven. Ne. Seveda moraš biti pa tudi dovzeten za te informacije. Moraš jih absorbirati. Ne. In imeti seveda znanje. Ne. Normalno. Brez tega ne gre. Ne gre.
V zadnjem delu pogovora, spoštovane in spoštovani, pa boste mojega gosta, Simona Beleta, doktorja dentalne medicine, spoznali še malce po drugi strani. Namreč upravljate iz tega, kar ste danes povedali, zahteven poklic. Ne? To je nedvomno, odgovoren in pomembna je psihofizična kondicija. Kako poskrbi Simon Bele za to? Ja, jaz moram reči, da svoj poklic imam zelo rad, niti ga ne jemljem kot poklic. No. Uh-huh. Rečim življenja? Ja, ali pa da je to moj ta glavni hobi. Ne. Uh-huh. Morda pa ga tako z lahkoto upravljam, ker imam pač tudi druge stvari v življenju, ki me veselijo. Ne. Ena stvar je glasba. Glasba me spremlja že od mehnih nog. Praktično skor 30 let že igram bariton v pihalnem orkestru Krka. To je res en lep del mojega življenja. Ne predstavljam si dneva brez glasbe, no zame je dan brez glasbe izgubljen dan. Fizično bom rekel, pri 40-ih no, sem kar zadovoljen, ampak tudi na tem področju nekaj naredim. Zadnje 4 leta treniram karate. To sem si vedno želel od mehnih nog. Karate je en čudovit šport, ki ti ne da samo fizično moč, ampak predvsem tudi psihično. Leta nazaj sem imel eno zelo močno vez z mojim pokojnim dedkom, to so bili konji. Sva skupaj tekmovala s kasači. To je tudi en zelo lep del mojega življenja. Se pa tudi ukvarjam, sem tudi zadnjih 10 let član Rotary kluba Novo mesto, kjer se pač tudi družimo, hkrati pa naredimo nekaj dobro za našo lokalno skupnost. Zdaj to zgleda, kot da nimam nič časa za svoje bližnje, ne? Ampak najraj sem pa s svojimi bližnjimi. No? In tudi zato se vedno najde čas sam zorganizirati se treba. No? Dejali ste, dan brez glasbe je izgubljen dan. Ali to pomeni, ko morda, ne vem, pridete domov iz ordinacije in je za vami zahteven, težek dan, je potem glasba tist ventil, tista sprostitev, je toliko še moči, energije, volje, da vzamete inštrument in zaigrate? Doma zelo malo, zdaj zadnja leta vadim, moram priznati. Moj dirigent ne bo vesel, ko bo to slišal, ne? Ampak ni glasba, sem ta moja glasba, ki jo igram, ampak je pač druge zvrsti glasbe. Ne? Glasba me že spremlja takoj, ko se v avto usedem. Ne? Tako da definitivno je to en ventil, no? Tako, ko ste se izrazili. Ja. Veliko zanimivih stvari sva povedala, kaj bova pustila še za kakšen prihodnji pogovor v letu 2022. Pa vendar neka sklepna misel. Verjamem, da so naši gledalci in gledalke, ki so spremljali ta pogovor, dobili nova spoznanja, kako pomemben je odgovoren odnos do ustne votline in nege zob. Kaj bi sklenili ob koncu? To ste že vi sam lepo povedal. Ne? Dejmo ustnemu zdravju vrednost, ki si ga zasluži. Vsak posameznik ima odgovornost do svojega ustnega zdravja in tudi zelo malo časa je za to potrebno. Ne? Vzemimo si tiste 3 minute na dan, da izvajamo ustno higieno, tako kot je to predpisano in bo težav za zobmi in za stanje ustne votline v življenju bistveno manj, če ne nič. Vi pa boste kot stroka imeli več časa, da boste lahko študirali in dognali za nas paciente še kakšne koristne rešitve. To pa brez dvoma. Dela ne bo zmanjkalo. Simon Bele, doktor dentalne medicine, hvala lepa za ta zanimiv pogovor in prikaz vašega poslanstva, vašega poklica tudi na nekoliko drugačen način. Hvala lepa za vabilo. Vam, spoštovane in spoštovani, pa hvala, da ste bili z nami in ja, ustna votlina je zelo, zelo pomembna in ne pozabite. In torej pravilno se lotite higiene in dovolj pozornosti namenjate odslej naprej, če že niste morda to počeli tudi do sedaj. Hvala za pozornost in spremljajte naš program še naprej. Srečno.